軍です。ストレートとロックマガラシコ関西ホイールスコンシャン。Da smo igrali proti ekipi, ki je više rangirana od nas, močno više rangirana proti ekipi, ki je na vrhu same lestvice, smo na koncu v bistvu bili dosti blizu, ampak vseeno, mislim, da smo bili 30 minut premehki, Helios je bil danes z desetkam brez kapetana Mahkovica in verjamem, da lahko igramo še veliko boljše. Predvsem je bilo zadnjih 10 minut videti velikega fanatizma, neke nore agresije, nore energije, v naši igri. Mi z našo mladostjo in pomanjkanjem izkušenj pa rabimo to 40 minut. 10 minut dobre igre za nas ne bo dovolj. Hvala. Dober prvi polčas z naše strani, spet padec v drugem polčasu. Ekipa se, ko bomo rekli, malo smo se zadovoljili s prvim polčasom in je ekipa padla, tako da ekipi Laškega še enkrat čestitam za borbo. Z malo sreče bi lahko šli tudi v podaljšek. Hvala.